Kralj Matjaž pod Triglavom. Odslej je imel kralj Matjaž mir, zakaj bali in trepetali so pred njim Turki, pa tudi sosednji vladari na severu in zapadu. Sedaj je posvečal kralj Matjaž vso skrb in pozornost blagostanju državljanov. Vsi stanovi so našli v njem pravega očeta. Predvsem je podpiral kmetski stan, ki je bil takrat po vsem svetu najvažnejši, zlasti še v rodovitni deželi kralja Matjaža. Kmetje se blagega kralja še dan danes spominjajo o pregovoru, ki je nastal v poznejši dobi, ko so kmetski stan zatirali oholi graščaki in neusmiljeni Valpti. Kadar bo kralj Matjaž kraljeval, bo kmetič dobro kmetoval. Tako je kralj Matjaž jel siveti, a še vedno je bil junak, ki se ni bal nikogar. Sosednji vladari so čakali na Matjaževo starost, češ takrat mora omagati pod našo močjo. Zbrali so velikanske vojske in nenadoma napadli kralja Matjaža. Kralj Matjaž se jih ni ustrašil. Postavil se jim je v bran s svojimi junaškimi borci. Borili so se neprestano 3 dni. Tolikega junaštva še ni videl svet. Kri je rdečila Savo, Dravo in Sočo in lila po njih v daljna morja. Končno pokoljejo sovražniki kralju Matjažu vso vojsko. Veliki junaki ne poginejo. Tudi Matjažu je bilo usojeno, da ne umre. Zakaj odpre se gora, pokrije kralja Matjaža in 100 njegovih junakov, ki so ostali živi. In ta gora, pravijo, je naš Triglav. Pod njo spi kralj Matjaž že stoletja in stoletja v ogromni skalni dvorani. Le izvoljenim poštenjakom je dano, da najdejo njegovo votlino in ga vidijo. Ti nam pripovedujejo o njem, da sedi pri mizi sredi velikanske dvorane. Glavo ima naslonjeno na mizo. Raste mu bela brada, ki se mu ovija okoli kamenite mize. Ko se ovija okoli nje 9-krat, se kralj Matjaž prebudi. Z njim ostanejo tudi njegovi junaki. To se zgodi takrat, ko bo na svetu najhuje. Da bodo vedeli ljudje, kdaj ga imajo pričakovati. Ozeleni božični večer, lipa na Sorškem polju. Drugo leto na Jurjevo obesi kralj Matjaž na to lipo svoj ščit in lipa znova ozeleni. Na tem polju zbere kralj Matjaž silno vojsko, s katero premaga vse sovražnike. Tedaj se zopet vrneta na svet pravica in resnica in zopet napočijo zlati časi. Pred davnimi časi je vladal našim pradedom slavni kralj Matjaž. Takrat je bilo lepo na svetu, zemlja je rodila sama in je ni bilo treba rositi s solzami in znojem. Ljudje so se ljubili med seboj. Čuval pa jih je nad njimi junaški meč kralja Matjaža.